V soboto 8. aprila je folklorno društvo Vransko na tamkajšnjem trgu pripravilo tradicionalno velikonočno stojnico. Na Veliko soboto se namreč pripravljajo velikonočne jedi, ki jih nato nesemo k blagoslovu. Tako se peče potica, barvajo jajca, kuha se prekajeno meso in pripravi hren. Vse te jedi so predstavili na omenjeni stojnici. Ob 14. uri pa so se članice in člani folklorne skupine odpravili v bližnjo cerkev svetega Mihaela na blagoslov velikonočnih jedi. Vsaka od naštetih jedi ima svoj pomen in simbol. Naprimer, velikonočna jajca oziroma pirhi simbolizirajo Jezusove rane, večnost in upanje. Kruh ali potica predstavlja božjo dobroto in človekovo delo. Meso, Jezusovo telo, hren pa žeblje. Velika sobota, ki je del velikonočnega tridnevja, je v katoliški cerkvi dan celodnevnega čaščenja Jezusa v grobu, kamor so ga simbolično prenesli na Veliki petek. Zato ponavadi verniki na ta dan obiskujejo njegov grob, postavljen v cerkvah.